V rubriko Glas ljudstva pa nam je tokrat pisal Jan, ki se sredi nakupovanja sprašuje. Če ima trgovina oddelek zdravo hrano, kakšna je potem preostala hrana? Dragi Jan, ker mi o hrani vemo toliko kot Anže Logar o izbiri imena za stranko, se prav vzamemo prvo stvar, kaj je na mizi, smo tokrat odgovor raje prepustili našim kolegom iz prodajnega okna. Jan odgovarja gospa Herta K. Dobar dan in lepo pozdravljeni v televizijskem prodajnem oknu. Večkrat nam kdo tako reče, joj, kako mi grejo ti reklame na jetra. Zato je super, da je danes z nami gospa Herta, ki bo predstavila tablete za čiščenje in regeneracijo jeter. Tako je, ne? Lep pozdrav. Torej, gre za tablete, narejene z izvlečkom, ne? Iz olja naivne češpje, ne? Stiskane po metodi dr. Edgarja. In kaj se zgodi? Ne? Jetra so namaščena, ne? In ko vi zaužijete to olje, ne? Pride to, bi rekla, do tako imenovane maščobne osmoze, ne? Kjer ena maščoba izrine drugo in vam tako na preprost način pomaga očistiti denar, pardon, jetra. Zelo zanimivo. Vidim, da se zelo spoznate na zadevo. Najbrž ste veliko prebrali o tej temi, a ne? Ja, ljudje sploh ne vedo. Jaz sem recimo toliko knjig prebrala. Prebrala sem vse zakone po pravilnikih, po teh oglaševanju. Koliko so kazni, sem prebrala vse pogodbe z odvetniki in vse poravnave. Jaz vse to preberem, da si lahko na koncu izračunam, če se mi to splača. Zato pozivam vse, da naročite tale odlični produkt. No, od gledalca pa smo dobili še tole zanimivo vprašanje. Če je v trgovini samo del hrane označen z oznako zdrava, kakšna je potem ostala hrana v trgovini, gospa Herta? Ko govorimo o hrani, ne, in o trgovinah, ne, mi se moramo zavedati nekaterih stvari, ne, in prvo kot prvo ti, bom rekla, napisi zdravo, bio, ekološko, ne, to so samo napisi. Ne? In vsak lahko, bi rekla, gre in ozame, ne vem, nek čaj ali neko kremo, nek prehransko dopolnilo, karkoli, in gor napiše, da je zdravo, pa to ne pomeni, da je to v resnici zdravo. Ne? In vi morate vedeti, da je danes na trgu ogromno produktov, ki se reklamirajo s temi besedami, pa sploh ne ustrezajo nobenim standardom. Ampak kako naj se potem odločijo potrošniki, kaj naj kupijo, gospa Herta? Jaz bi rekla tako, da najbolj važne so osebne izkušnje, ne? Pa seveda reklama na televiziji. Ne? Če si, bom rekla, ne, trgovina ne more privoščiti vsaj polurne reklame na prvem programu, ne, kako si bo lahko privoščila kvalitetne produkte, ne gre eno z drugim. Ne. Absolutno se strinjam. Dober glas res seže v deveto vas, RTV pa tudi v deseto, ne, gospa Herta? Ja, tako je. In če dodamo še ta odgovor, ne, na vprašanje, kakšna je ostala hrana v trgovini, ki ni označena, ne, kot zdrava, ne, je sigurno predraga. Ne? Za razliko od naših izdelkov, ki so zelo ugodni in prav tako niso označeni, ne, kot zdravi. Odlično. Najlepša hvala, gospa Herta. Za nekaj minut pa se zdaj poslavljamo. Saj imamo celo nekaj neoglasnega programa, ampak že kmalu bomo nazaj, ko se bo vas gospo Herto spremenili v dve veliki glave solate in spregovorili o zakisanju.